Dober dan, lep pozdrav v imenu Slovenske gospodarske zveze, tokrat v dobri zgodbi dneva. Z nami je Ema Pogačar iz podjetja Conditus. Pozdravljena, Ema. Ja, pozdravljena. Kaj je vaša osnovna dejavnost? Naša osnovna dejavnost je proizvodnja blejskih kremšnit po izvirnem receptu, tako da poleg teh kremšnit izdelujemo še nekaj ostalih sladic, vendar je glavna dejavnost so pač kremšnite. Torej ste naš najslajši partner Slovenske gospodarske zveze. Absolutno. Mislim, da brez sladkega zaključka srečanja niso tako prijetna in sladek zaključek ti vedno ostane v spominu. Vi ste izrazito vezani na turizem, izrazito ste tudi vezani na potrošnjo v trgovinah. V času shutdowna, v času korone COVID-19 se je turizem popolnoma ustavil, evforija v trgovinah ob nakupovanju nekih osnovnih potrebščin se je tudi popolnoma spremenila, nakupovalne navade popolnoma drugačne. Kaj je to pomenilo za vaš produkt? Ja, moram priznati, da to je bil petek 13., ko se je zaprlo nekaj gostinskih objektov in potem v ponedeljek 16. marca, ko so se praktično zaprli vsi turistični in gostinski objekti, bil to za nas velik šok. Poudariti moram, da imamo srečo, da sodelujemo tudi s trgovskim podjetjem Hofer v Sloveniji in Avstriji, tako da smo nekako s proizvodnjo nadaljevali, vendar v prvem tednu smo vsi nekako razmišljali, kako, na kakšen način logistično speljati zadeve, ker tudi takrat se ni vedelo točno, kako bo prehod čez mejo, vendar je prodaja lepo stekla, tako da se moram tudi na tem mestu zahvaliti podjetju Hofer za korektno sodelovanje. Ampak niste popolnoma mirovala, ne? V času shutdowna ste naredila še nekaj dodatnih korakov naprej. Nam jih lahko malo razkrijete? Absolutno. V tem obdobju sem recimo aktivno sodelovala tudi pri pomoči v turističnem območju Julijske Alpe. Kar se tiče pa naše dejavnosti, smo pa začeli razvijati nekako nove produkte, nove pristope, da bomo nekako pripravljeni, ko se bodo na ponovno odprtje gostinskih lokalov, tako da razmišljamo, kaj dodatno še ponuditi obstoječim strankam in na žalost je prišlo tudi do tega, da nekateri gostinski objekti, ki so bili naše stranke, ne bodo več odprli lokalov sedaj po koroni. Pred nami je definitivno en tak čas velikih izzivov in prilagajanj, ampak pohvalno, da ste se lotili razvoja novih produktov in s tem lahko ponudite pravzaprav več na trgu, ne? Absolutno, ker jaz mislim, da se bodo nakupovalne navade ljudi in tudi obiski specializirali. Vsi bomo iskali bolj butične zadeve, ne bo toliko prodaje na veliko, tako da verjetno je potrebno dodatno ponuditi gostu nekaj več, če želimo vsaj ohraniti cene, ki jih imamo, tako da ne bi spuščali cen, vendar gosta zadovoljili z dodatnimi ponudbami, z dodatnimi izdelki in storitvami. Turizem se zdaj počasi prebuja. Kako kaže na slovenski strani, pa na avstrijski strani, lahko že vidite neke pozitivne trende v prodaji? Ja, glede na to, da je bilo trenutna prodaja nič, tako na avstrijski in na slovenski strani, se počasi te zadeve premikajo. Sedaj mislim, da s 15. majem so odprli gostinske obrate tudi v Avstriji. V Sloveniji so se najprej odprli samo gostinski vrtovi, sedaj se odpirajo tudi notranjosti lokalov, tako da se počasi zadeve prebujajo, vendar je največji problem, ker ni gostov, ker so meje še zaprte in probleme, ker sploh mislim, da je na obeh stranih meja imamo popolnoma enake probleme, da dokler nimamo turistov, dokler ni zadostnega števila obiskovalcev, gostinski objekti in tako nastanitveni kot tudi gostinski zelo težko preživijo. Vi imate svoje družinsko podjetje, kaj bi lahko svetovala podjetnikom zdaj v teh pravzaprav enih takih posebnih časih? Ker imeti družinsko podjetje je verjetno spet ena velika posebnost, ker ste še toliko bolj pod vplivom vseh dinamik, ki se dogajajo v gospodarstvu, ne?
Mislim, da je tukaj družinsko podjetje tako prednost, kot tudi slabost. Prednost je v tem, da si veliko bolj prilagodljiv na vse spremembe, slabost je pa v tem, da so vsi v bistvu člani družine vezani na to podjetje. In vsaka taka stres, pride do velikih stresov, velikih strahu. Pri podjetniku je največji problem ta strah pred negotovostjo, ker v bistvu ta virus imam občutek, da je to eden izmed največjih strahov, zato ker ob pojavu virusa nam ni bilo jasno, v katero smer se bo to razvilo in kako se bo to v bistvu, kako bo vplivalo to na poslovanje. Je pa, moram pa reči, vsekakor družinsko podjetje velika prednost, ker v družinskih podjetjih se veliko hitreje prilagodiš, veliko hitreje iščeš rešitve. Moram priznati, da trenutno tudi ob določenih pomoči države, ki je nekako zaslutila, da so podjetja v velikih težavah, da bo to nekako pozitivno vplivalo na nadaljnji razvoj oziroma na vsaj preživetje. Ker problem tega virusa ni bil razglašena epidemija in konec epidemije, problem v podjetništvu šele prihaja, zato ker se to v bistvu z zamikom se zadeve pač odvijajo. Ema, želimo vam veliko uspeha in upam, da se kmalu vidimo tudi na avstrijski strani. Dogodki se nam počasi obetajo, tako da se vidimo kmalu. Absolutno ne bomo zamudili dogodkov in hvala lepa za vabilo. Hvala, nasvidenje. Nasvidenje.